Spoštovani, prisrčen pozdrav tudi z komentatorskega mesta v Šišenskem športnem parku, torej na štadionu železničarskega atletskega kluba. Je pred nami začetek 27. kroga prve lige Telemach s prvim obračunom, ljubljanskim mestnim derbijem med Bravom in Olimpijo. Suale in Dofo. Suale zdaj s predložkom, priložnost za Elšnika. Potem pa Mohamed Begović pred Poplatnikom, takoj naprej proti Durdovu. Elšnik zdaj preigrava, pa Floruc. Floruc, zvit strel Floruca, malce čez vrata. Karamatić in Suale. Še enkrat Karamatić. In napaka, priložnost za Bravo, Poplatnik. Poplatnik še poizkuša, pa Gidado. Gidado! Pred vrati je bil povsem sam Ivanšek. Za hip je prestregel Štraus, toda potem Agba in zdaj Dofo, pa Brest. Tole je obetavna akcija Olimpije. Dofo na stran, Suale s predložkom. Elšnik ima priložnost in na koncu Durdov zadetek 1-0 za Olimpijo. V zadnji minuti prvega polčasa zadetek Olimpije, prvenec Ivana Durdova v zeleno-belem dresu v slovenskem nogometnem prvenstvu. Spet odličen predložek Sualeja na oddaljeno vratnico, ker je skok dobil Timi Max Elšnik, podaljšal. Prvo statistično dobrino od prihoda k Olimpiji. Zadnje sekunde prvega polčasa. Stanković do Kavčiča. Kavčič, Stanković. Stanković in 1-1! Izenačenje še pred odmorom. Niti minuto ni zdržala Olimpija v vodstvu. Jakoslav Stanković svojim 4. golom stvari vrača, bomo rekli, na začetek. Neverjetno, kakšen zaključek prvega polčasa je to. Takole, poglejte, Matija Kavčič zdaj je znova sam na vrhu lestvice asistentov. Jakoslav Stanković pa se je tule sijajno znašel. Jakšič proti Kavčiču. Kavčič ima priložnost in potem strel Štrausa, pa še Stankovića. Odbija Agba, toda tu je Stanković. Stanković, Poplatnik in brani Pinto. Ohranitev prvenstvene zvezdice. Celjani se gotovo veselijo, da je Olimpija ostala vnovič brez dveh dragocenih točk. Ja, moj družbi trener Brava, Aleš Arnolj. Gospod Arnolj, pa dajva takole, če bi vam pred tekmo nekdo ponudil rezultat 1-1, bi ga sprejeli in zdaj, po koncu tekme, bi se podpisali po ta rezultat? Ja, pred tekmo moram biti pošten, da bi ga verjetno sprejel, zaradi preprosto tega, ker nismo uspeli nič trenirati te 2 dni, ker je bila utrujenost res visoka, po tekmi pa nikakor. Dejstvo je, da v bistvu smo glede na določeno premoč, ki smo jo uspeli ustvariti, še premalkrat zaključili, bili še premalo direktni v igri. Predvsem v prvem polčasu smo prihajali res obetavne situacije, se premalo številčno vključevali, prepozno v bistvu se odločili za predložke, šli prevečkrat tudi v igri preveč na stran, ko je bilo dovolj prostora preko sredine. Tako da glede na to, glede na prikazano, je moj občutek trenutno po tekmi, zdaj ko si jim pogledal mogoče drugače, da smo bili bistveno bližje zmagi. Upoštevam pa to, da ni bilo tiste prave svežine, predvsem tudi v drugem polčasu, kjer se je odpiralo več prostora, da bi bolj mirno po odvzeti žogi, bolj mirno za kombinatoriko pripeljali to v priložnost. Kaj bo zdaj poudarek, ko vas vendarle čaka, recimo temu nekaj dni premora, potem pa, ko se vrnete, očitno boj za prva 3 mesta, kar zanimivo obdobje pred vami?
Ja, zanimivo. V bistvu kaj večje spremembe ne bo. V kondicijskem aspektu bomo najprej poskrbeli za počitek, pa potem spet za vse preventivne zadeve pred zaključkom sezone. Bistvena stvar bo pa, da bomo v bistvu v igri poskušali določene stvari izboljšati. Ena izmed teh je kvalitetnejše napadanje 16-metrskega prostora. V napadu to je nekaj, kar se očitno kaže, da smo v tem v bistvu še preslabi, da tukaj bolj zapolnimo prostore, da večkrat bolj številčno prihajamo gor in v bistvu to boljšo igro organizacije napada izkoristiti, da res zaznamo trenutke in takrat izkoristimo in to pripeljamo v priložnost. Ostalo pa večinoma ustrajati na tistem, kar nam prinaša rezultat. V tem prvem delu pa bo pa ogromno poudarka na individualnih stvarih, na igralnih mestih, ker na koncu v bistvu so te individualne stvari pogosto tiste, ki naredijo razliko znotraj nekega moštvenega koncepta. Gospod Zeljković, že tim Max Jelšnik je po tekmi nekako deloval, da vas je danes drago stal nekako management tekme, ko ste dosegli gol, nekako ste se kar mučili zanj, ste potem to vodstvo hitro zapravili. Je tudi po vašem mnenju to danes eden od razlogov, da Olimpija ni zmagala? Sigurno, neverjetno je, na kakšen način smo dobili gol. Ko sem treniral selekcijo v 12, mislim, da nisem tazga gola prejel. Zadnja minuta, imamo žogo v rokah in izgubimo žogo in dobimo gol. Ne morem se s tem sprijazniti. Taka neumnost, da večja ne more biti. Kako pa sicer nekako ocenjujete drugi polčas? Nekako se je zdelo, da niste uspeli Brava stisniti tam, kamor ste ga verjetno želeli, torej v njihov kazenski prostor. Malo je bilo nekih konkretnih priložnosti, da bi Olimpija tekmo dobila? Generalno, z naše strani slaba tekma. Že prvi polčas vsakič, ko smo podali na stran, smo žogo izgubili. Vse, kar smo trenirali, smo slabo izvajali. In danes, če je prišel nekdo gledati, ker ne pozna ekip, ne ve, kdo je Bravo, kdo je Olimpija. In to me žalosti in fantom sem rekel, da se moramo zbrati, da to ni dobro. Zdaj imamo to reprezentančno pauzo, ko bomo še bolje trenirali in šli v finiš, verjamem, da bolje. Kako težko ali pa na kakšen način boste fante zdaj vendarle med to pauzo prepričali, da se Olimpija še lahko bori za naslov? Ja, to vedno hočemo, da se nikoli ne predamo. Čuti se pa normalno, da smo vsi skupaj malo nervozni, kajti dobro vemo, kaj nam vsaka točka pomeni in po takem pritiskom ni lahko igrati, ampak tako kot pravim, če pač se s tem ne znamo nositi, nismo za Olimpijo in še enkrat mogli bomo veliko, veliko bolje, če bomo hoteli prijeti na cilj, tam, kar si želimo. Na koncu 1-1, ampak morda ste lahko celo vi tisti, za katere ima tale remi danes bolj grenak priokus. Ja, mislim, dobra tekma, napadali smo, res je, da smo imeli v tem tednu 2-3 tekme. Ni bilo lahko, mogli smo odlaufati, mogli smo dati vse od sebe. Mislim, da ni slabo, izgubili nismo, vzeli smo piko doma, lahko bi bilo boljše, ampak mislim, da smo lahko tudi s tem zadovoljni. Omenjali ste ta niz tekem, pa pravzaprav že celotna pomlad Brava. Nekako nadaljevanje tistega, kar smo videli v prvem delu sezone, niste se ustavili, še vedno ste tu blizu vrha lestvice. Zaenkrat se zdi, da zadeve res delujejo. Ja, mislim, vsi skupaj imamo eno res dobro vizijo, tako da vsako tekmo delamo maksimum in mislim, da nas to nagrajuje. Koliko je recimo z vašega vidika letošnja sezona lepša, boljša, vemo, lani v Sežani kar precej težav, to je neko povsem drugo nogometno okolje. Pa ja, pa se vidi, lepo je pogledati na lestvico, lepo je biti v vrhu. Mislim, da je to nekaj najlepšega, kar lahko v danem trenutku dobiš, tako da mislim, da je to vse top. Najlepša hvala in srečno. Hvala. Timi, prišli ste tule v Šiško po zmago, spet domov odhajate brez nje. Tekma, verjetno kakršno ste pričakovali, rezultat pa ne takšen. Ja, težka tekma, Bravo, tako vedno odlično pripravljena na nas, taktično dovršeno. Nas je pa pokopal ta nek naš game management, imeli smo v bistvu vse v svojih rokah 1-0, 30 sekund do konca polčasa, pa je imel golman žogo v rokah, ni bilo potrebe, da hitimo in naslednja akcija, že 10 sekund dobimo gol. Tam lepo pripelješ do konca 1-0 do polčasa, se sestaviš, pa bo lažje drug polčas. Tako da ja, spet neka naša nespametnost. Ampak čestitke Bravo za borbo, zasluženo, niso izgubili danes, tudi oni so
nekako napadali zmago, tako da na koncu se je sam šlo, če bo komu uspel ta zmagovalni gol, na koncu pa nekako realno, no, 1-1, delitev točk. Timi, najlepša hvala na srečo. Hvala.